Danes začenjamo priprave NK Domžale, mladinski pogon. Te priprave bodo zelo pestre, konec koncev nas čakajo priprave v Umagu, ki bojo od 3. do 6. februarja. 8. februarja prihaja k nam Hajduk Split z U15 selekcijo in z kadeti. Mladinci bojo par dni kasneje odšli v Split na tekmo. Tudi drugi bojo odigrali veliko kakovostnih tekem proti kakovostnemu nasprotniku. Jaz si želim za to sezono, da bi bili fantje zdravi, da bi bilo čim manj poškodb in da bi uspešno zaključili sezono, tako kot lani.